Metovci in metovke, en lep sončen pozdrav! Ste vedeli, da dvojčki razvijajo poseben jezik za komunikacijo, da matere dvojčkov v poprečju živijo dlje in da se je v zadnjih 40 letih rodnost dvojčkov povečala za kar 80%? No, in kako so dvojčki povezani z današnjim Nemetinim blogom? Če združimo dve področji, in sicer jezikoslovje in genetiko, dobimo jezikovne dvojajčne dvojčke, ki se med seboj ločijo samo v črki ali dveh. Naprimer, gasilen in gasilski, elektrikar in električar, katolik in katoličan. Tudi vi poznate kakšnega?